Začenjamo. Čakaj, da. Živjo, Patricija. Živjo, Tina, živjo, lep pozdrav. Najprej najlepša hvala, da si se odzvala našemu povabilu. V sklopu v bistvu, tega le našega Asperger teče promocije, slež zbiranja donacij, slež v bistvu ozaveščanja. Smo želeli tudi obiskati, oziroma želimo obiskati, ker smo konec koncev še v procesu, članice Zveze nevladnih organizacij za avtizem. Tako da ja, smo tudi tebe kontaktirali in res še enkrat hvala, da si se odzvala. Mogoče za tiste, ki te ne poznajo, čisto en tak kratek introduction z moje strani. Torej, Patricija Lovišček, ustanoviteljica zasebnega zavoda Modri december, iz Kopra, po izobrazbi defektologinja in pa tudi mama fanta z avtizmom, ne? Leta 2018 pa tudi osebnost Primorske. Ne, si dobila zlato jabolko, če se prav spomnim. Ja, zlato jabolko, tako, res sem še danes tako globoko hvaležna in počaščena. Ja, Ja, lepo. da prepoznajo, ne? Ja. V bistvu, hoteli smo te obiskati tudi v živo, ampak kot se spodobi, ne si zasedena. Bila prav tisti čas, ko smo bili mi v Kopru. Ampak nič za to, obstajajo razni pripomočki, ki nam te zadeve olajšajo, tako da hvala za umovanje. Mogoče moje prvo vprašanje, kar začneva, kaj je poslanstvo Modrega decembra? V bistvu poslanstvo je tako zelo enostavno, ne? Torej podpora, vsakakršna podpora, ne? Osebam z avtizmom v vseh starostnih obdobjih, njihovim družinam, torej v prvi vrsti staršem, sorojencem in drugim družinskim članom oziroma sorodnikom. In pa seveda strokovnim delavcem. Vemo, da se strokovni delavci pri svojem delu srečujejo z avtizmom, danes že je nemogoče reči, mi nimamo nobenega otroka ali osebe z avtizmom, tako da ta podpora zagotovo. Predvsem tem pa je poslanstvo zagotovo dvig zavedanja avtizma. Ne glede na to, da v zadnjih letih tudi Zveza, na račun zveze in njenih članic, kot tudi sicer, a ne, veliko več govorimo o avtizmu, veliko pogosteje slišimo ali pa srečujemo ljudi z avtizmom. Še vedno ocenjujem, da je to zavedanje prenizko, kar se v bistvu kaže pri vsakodnevnih izzivih, a ne, s katerimi se soočajo tako osebe z avtizmom, kot tudi njihovi družinski člani. Tako da ja, dvig zavedanja avtizma. Ja, zavedanja, osveščanja in tudi sprejemanja, verjetno, ne? Ja. Zagotovo, cilj je sprejemanje, ne? Cilj je Ja. sprejemanje, pa jaz še vedno rečem, da za sobivanje z osebami z avtizmom, ne glede na to, ali živimo v družini ali v neki lokalni skupnosti, ni potrebno neko zelo globoko poznavanje stanja, ne? Kar je bolj pomembno, je odločitev. Sprejmem te takega, kot si, jaz sem v redu, ti si v redu, a lahko skupaj sobivava, če česa ne vem, se lahko poučim. Poučim se lahko na zelo enostaven način, da preprosto vprašam osebo z avtizmom, kako te lahko bolje razumem, kako ti lahko pomagam, a ne? Ali pa tukaj sem, lej, deva se skupaj učiti. Tako da odločitev je bolj pomembna. Ne? Enkrat sem v enem intervjuju napisala, inkluzija ni proces. Za inkluzijo stoji odločitev. Odločitev. Tako da čim več takih odločitev, ne? Ja. Tistim, ki nas spremljajo. Evo. Ja. Okay, res to iz poslanstva, kaj pa praktično, kaj pravzaprav ponuja Modri december v sklopu programov, ki jih izvaja? Ja, Modri december v osnovi ponuja podporne storitve osebam z avtizmom in njihovim družinskim članom. To pomeni individualno svetovanje in vodenje osebam z avtizmom, družinam, kot tudi strokovnim delavcem, in pa skupinske podpore. A ne? V Zavodu Modri december vodimo podporne skupine za mladostnike,
z avtizmom, podporne skupine za odrasle z avtizmom, podporne skupine za starše z avtizmom. Nudimo oziroma izvajamo, organiziramo izobraževanje in usposabljanje strokovne in laične javnosti. Posebej izvajamo tudi usposabljanje za prostovoljce. V Zavodu Modri december imamo skupino prostovoljcev. Ravno letos jeseni bomo obnovili usposabljanje, namreč zadnje je bilo leta 2020, takrat, ko smo drugo, oziroma pravzaprav že tretjo skupino prostovoljcev usposabljali. Zdaj, prostovoljci pridejo in grejo, ne? Nekateri so dlje časa, nekateri imajo omejen čas, tu imamo v mislih predvsem študente, ki so res dragoceni sodelavci, ne? Vendar včasih se zgodi, ne, da ko študij zaključijo, se vrnejo v svoje domače kraje ali se zaposlijo ali kakorkoli že. Skratka, smiselno je ta usposabljanja tako ciklično izvajati in ravno letos jeseni bo nov cikel usposabljanja, tako da bomo tudi kmalu povabili spet prostovoljce k sodelovanju. Imamo dejavnosti za mlajše otroke z avtizmom, predvsem delavnice učenja socialnih veščin, ki se nam zdijo ene pomembnejših za dobro sobivanje v družbi. Imamo glasbene delavnice, kjer se otroci ne spoznavajo samo z glasbo, z inštrumenti, ampak z inštrumenti in svojim telesom. Prepoznavajo in izvajajo glasbo. Ne? Seveda, vmes so prepletene socialne veščine, torej učenje socialnih veščin, ki se jih v bistvu učimo vse čas, v katerikoli dejavnosti. Imamo možnost trenerja, ki trenira tenis za otroke in mladostnike z avtizmom. To je v bistvu moj dolgoletni kolega, znanec, ki je v bistvu v vseh teh letih, zdaj že lahko govorimo o 10 letih, ja, v bistvu imel priložnost se srečati tudi z otroci oziroma z otroki oziroma z mladostniki z avtizmom in se je v bistvu odločil prav zaradi dobrih izkušenj, ki jih ima z njimi, a ne, in ker ima nekoliko drugačen zorni kot, a ne, to je trener, ki ne zasleduje samo, bomo rekli, storilnost in tekmovalnost, ne, ampak predvsem, kako lahko tak otrok, torej tudi otrok z avtizmom, napreduje, a ne, in kakšne velike korake dela, če ima ustrezen pristop, a ne, se je odločil, da bo delal samo z njimi. Tako da tega smo res posebej veseli. Ja, res lepo. Drugače pa smo, torej malček širimo dejavnosti. Zdaj smo v pričakovanju enega rezultata, enega razpisa in morda nam uspe izpeljati prvo mladinsko izmenjavo za mlade z avtizmom, če bo, a ne, če bomo dobili razpis. Drugače pa na jesen načrtujemo psihoterapevtsko obravnavo staršem, ki bi to želeli ali potrebovali. Morda tudi za mladostnike, to smo še v dogovorih, ne? Širitev se kaže tudi v smislu, da lahko družinam oziroma staršem, ne, ponudimo obravnavo motnje senzorne integracije, po novem tudi pri nas, česar smo tudi izjemno veseli. Vsi vemo, ne, da je motnja senzorne integracije ena najpogosteje pridruženih stanj avtizmu. Tako da, ja. Širimo programe, seveda za to bi potrebovali tudi drugačne poslovne prostore, ampak ok, to je druga zgodba. To se tiče naše lokalne, bom rekla, politike, ampak ok. Skratka, ja. Ja, morda ne smem pozabiti metode fraktalne risbe. Gre za pomoč z umetnostjo, gre za art terapijo. To je edina stvar, ki jo v Zavodu Modri december ponujamo izven okvirja avtizma, kar pomeni, da se naših uvodnih modulov lahko udeležujejo vsi, torej vsi tipični, nevrotipični posamezniki. Imamo pa tudi posebno dejavnost, ki jo imenujemo Fraktalna mreža za mlade, ki pa je namenjena prav mladim. Torej, seveda, prvenstveno z avtizmom, ampak udeležujejo se tudi drugi nevrotipični mladostniki, ki v bistvu izhaja iz metode fraktalne risbe, ampak je program posebej prirejen za mlade. Tako da, evo, vse te stvari potekajo.
No, kot sem že rekla, nekaj Široko. načrtujemo na jesen. Ja, to Ja. zelo široko. Zdi se nam pomembno, da ponudimo vse, kar lahko, oziroma kar ocenjujemo, da bi osebam z avtizmom in njihovim družinam, kar bi jih lahko podprlo. Tako. Ne pomagalo, ampak ne, ker ne gre točno za pomoč, ampak za podporo, ne, kako sobivati bolje v našem nevrotičnem svetu. Ja. Učenje nekih dragocenih veščin. Ne, Tako, ne tako samo je. oseb z avtizmom, ampak tudi širše. Ne? Ja, absolutno, Ja, absolutno, ja. odlično. Se tako lepo, da se razvijajo stvari, da se širijo. Pa ja, upam na nove prostore za vas, oziroma višje, tako večje, Ja. višje, vse to. Ja, mi smo prostore že zdavnaj prerasli, to drži. Ja. Zdaj, trenutno zavod deluje v tržnih prostorih, to pomeni, da plačujemo povsem običajno tržno najemnino. Tu imamo kar nekaj pogovorov in seveda kar nekaj izzivov na to temo. Ampak ja, računamo na boljše čase, še vedno nismo obupali, skratka, obupali, seveda ne, a ne? Ampak ja, to je posebna zgodba, ki jo peljemo na lokalni ravni. Ja. Ja, držimo pesti. Ja. Hvala, hvala. Okay, pa da se mogoče res osredotočiva bolj na sam avtizem, pa seveda ureditve na lokalni ravni, konec koncev tudi na državni ravni. Katera področja bi bilo potrebno res urediti za kvalitetnejše življenje oseb z avtizmom, kot pač njihovih družin, staršev, porojencev, starih staršev, pa tudi konec koncev nekih bližnjih prijateljev, kolegov in tako naprej. Ja. Če začnemo pri osebah z avtizmom, zagotovo potrebujemo v naši skupnosti, lokalni in seveda nacionalni, več možnosti diagnostike. Namreč v zadnjih letih so se razvile, ne samo razvojne ambulante, ampak tudi centri za zgodnjo obravnavo. Nekateri, po mojem vedenju redki, izvajajo tudi diagnostiko. Mi bi si želeli, da bi vsak razvojni center za zgodnjo obravnavo v Sloveniji omogočal tako diagnostiko, predvsem pa tudi obravnavo. Ne? Tisti otroci, mlajši, ne, ki potrebujejo obravnavo, za katere vemo, da bi ob ustrezni podpori in obravnavi lahko dobro, težko rečem besedo, napredovali, ne, ker z njimi ni nič narobe, ne, gre samo za to, da se težko vklapljajo v naše okolje, ne, ampak da bi jih v bistvu naučili čim boljšega sobivanja, torej že iz predšolskega obdobja in naprej, ne. Teh obravnav ti otroci ne prejmejo. Ne? Po mojem vedenju so redke, redke izjeme, ki to izvajajo, praviloma pa ne, ne. Kar pomeni, da so v bistvu te obravnave, ki pa obstajajo, ne, ali pa lahko tudi rečemo terapije, ne, so v bistvu na breme družine, kar pomeni, da so za nekoga tudi nedosegljive, ker so v bistvu odvisne od družinskega proračuna. Skratka. Več diagnostike in več obravnav v javnem sistemu. Ne? Naš zdravstveni sistem, ocenjujemo vsi, ki na področju avtizma delujemo, bi moral, ne samo lahko, ampak bi moral te obravnave zagotoviti. Posebej morda tu lahko omenimo odrasle, torej osebe, ki so starejše od 18 let. Če rečemo, da je področje avtizma šibko urejeno, ne, pa vendarle lahko rečemo, da je za otroke vsaj kaj urejeno, ne, medtem ko za odrasle pa smo tako zelo, zelo bosi. Začenši z diagnostiko, ki je v našem sistemu, tako kot sem prej rekla, praviloma ne dobijo, ne, ker nimamo usposobljenih diagnostikov. Ne. Oziroma tisti, ki pa so, ne, pa so, torej diagnozo opravljajo samoplačniško, ne, zaradi tega, ker ambulanta nima koncesije za delo z odraslimi z avtizmom. Ne. Skratka, tu je res velika, velika luknja. Želela bi si, no, da bom rekla, to zdravstveno okolje, ki je v Sloveniji kompetentno za podajanje diagnoza, ne, to pač vemo, ne, da bi nekoliko več pozornosti usmerilo tudi na odrasle z avtizmom.
sveda ne samo diagnostika, pa tudi razumevanja, ne? Ker današnja obravnava odraslih se najpogosteje konča s klasično psihiatrično obravnavo, s čimer ni v osnovi nič narobe. Narobe je, če pri tej obravnavi spregledamo, da gre pri osebi za avtizem, ne? In lahko to obravnavo zapeljemo v popolnoma nasprotno smer in seveda posledično ima oseba z avtizmom samo škodo od tega, ne? In nobene koristi, ne? Izjeme potrjujejo pravilo, ponavljam, a ne? Ampak praviloma pa je tako. Ne? Zagotovo bi bilo zelo dobro, čim prej kot je možno, spremeniti ta zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami ali pa narediti novelo. Nam je čisto vseeno, pomembno je dejstvo, da je v trenutnem zakonu zelo, zelo neustrezno napisan člen, ki govori o spremljevalcih otrok z avtizmom v vrtcih in šolah. Nerodno zato, ker je napisan tako ohlapno, da ga lahko vsak razume, kakor želi. A ne? Tudi tu v praksi poznamo dobre primere spremljanja otrok z avtizmom, a ne, v vrtcih in šolah, ampak so to izjemno redke situacije. Praviloma so spremljevalci, kako bi rekla, neustrezno usmerjeni, neustrezna navodila dobijo, kaj je njihovo poslanstvo, kaj je njihova naloga in vloga. In tu spet, seveda, srečujemo en kupenih slabih praks, ki v bistvu škodno vplivajo na osebe z avtizmom, pa ne samo na osebe z avtizmom, ampak tudi na osebo, ki spremljanje opravlja, ne, ker je nepodprta, neopremljena, neusposobljena in seveda izgorjena in potem prihaja do fluktuacije in tako naprej. Ne. Že to, da lahko spremljevalec opravlja tako izjemno zahtevno delo, ne da bi zato bil kakorkoli ustrezno usposobljen, še predtem pa tudi neustrezno usmerjen v svoje delo, je v bistvu neodgovorno in tudi nepošteno. Ne. Ni ok, a ne, tudi do oseb, torej do spremljevalcev. Ne. Tu se lahko navežem tudi na usposabljanje oziroma na izobraževanje strokovnih delavcev. Ne. Trenutno je stanje tako, da je torej nekaj nevladnih organizacij v Sloveniji izvajamo ta izobraževanja, tudi v Zavodu Modri december, ampak je to izobraževanje praviloma bolj sloni na inicijativi posameznega strokovnega delavca. Ne. Torej nekdo, ki se želi na to temo izobraziti, ker se želi opolnomočiti, da bo boljše delal in da bo otrok z avtizmom več imel od njega, pa tudi on sam bo lažje in predvsem pa bolj kvalitetno opravljal svoje delo. In takih strokovnih delavcev je kar veliko, a ne? Ampak še vedno pa ne dovolj. A ne? Želeli bi si, a ne? Tudi jaz osebno si želim, da bi to izobraževanje postalo sistemsko, torej da bi ga v sistemu vzgojne izobraževanja ponudili kot neko obveznost, a ne, vsaj za tiste strokovne delavce, ki se srečujejo pri svojem delu z otroki z avtizmom. Ne. Sej, nimamo večinske populacije oseb z avtizmom, ne, čeprav to število strmo narašča, a ne, ampak vsaj tisti, ki so res v neposrednem stiku, da se, ne vem, morda je cilj ta, cilj, mogoče je pot ta, da se usposablja time, v vrtcih in šolah, ne? Da se ne zdaj, a ne, cel učiteljski zbor izobražuje. Skratka, načinov je veliko, poti je veliko, ampak vsaj eno bi bilo smiselno izbrati. Ne? Zato bi si želeli, da bi to izobraževanje bilo sistemsko. Enako seveda velja tudi za spremljevalce. Ne? Torej, da preden nastopijo to delo, da ga sistem opolnomoči in ga pripravi na to delo. Drugače pa ja, želela bi si več, bom rekla, razumevanja v družbi, tako kot sem že uvodoma rekla, ne, v vsakodnevnem življenju se osebe z avtizmom soočajo z različnimi izzivi. To lahko spremljamo na naši podporni skupini za odrasle, a ne, ko se v bistvu zelo pogosto vrtimo o enih in istih temah, a ne, seveda zato, ker so to isti izzivi, a ne, ker se nič ne spremeni v družbi. A ne. Namreč oseb z avtizmom ne srečujemo samo v vrtcih in v šolah, torej v nekih, bom rekla, zaključenih skupinah, a ne, ampak jih srečujemo tudi pri našem vsakodnevnem delu, življenju. A ne. Jih lahko srečujemo, ne vem, na poštah, na bankah, v knjižnicah, a ne, in na delovnih mestih. Ne.
posebne izzive imajo odrasli prav na področju zaposlovanja, kjer se mnogo krat zgodi, da bodi si službe ne dobijo, ne? Pa ne zato, ker niso posebej usposobljeni za to delo, ravno nasprotno, nekateri so prav specialisti za neko področje, dela, ne? Ampak ne grejo skozi, ne uspejo iti skozi ta procesa, ne? Razgovorov, poskusnega dela in tako naprej, če delovno okolje ni prilagojeno. Zdi se mi, da prilagoditi delovno okolje ni zelo zahtevno. Zdi se mi, da z nekim osnovnim razumevanjem, kaj avtizem je, a ne, bi lahko veliko delovnih mest bilo prilagojeno, seveda nekatera ne, ker je že narava dela taka, ki za katere vemo, da niso ustrezna, ne, že ne, ja. Ampak tista, ki pa so ustrezna, ne, torej narava dela, ki je ustrezna, ne, pa bi z nekimi minimalnimi prilagoditvami lahko prilagodili delovno okolje tako, da bi oseba z avtizmom delala in da bi delodajalec imel res krasnega zaposlenega, ne? Torej lahko strokovnjaka na nekem področju. Ne? Tako da, evo, nanizala sem par ključnih stvari, zagotovo je še veliko drugih, ne? Ampak kot sem že rekla, ne? Veliko teh sprememb izhaja iz nas samih. Ne? Naša družba je tako zelo ljubi povprečje. Ne? In vse, kar štrli v levo, desno, ali pa plus, ali pa v minus, ne, tako je treba. Ja, tako radi dajemo na stran, ne, nimamo zdaj časa, ne, ne znamo se s tem ukvarjati. Ne. Tako, mene res preseneti ali pa razočara vsakič sproti, ne, ko nekdo reče, veste, mi z njimi ne znamo delati. Vse nihče z njimi ni znal nekoč delati. Ne. Treba se je naučiti. A ne? Če naš poklic ali pa naše delovno okolje terja usposobljenost za delo z vsemi otroki, a ne? In mladostniki in odraslimi, a ne? Potem je moja dolžnost in naloga, da se naučim. A ne? Mislim, da so ti izgovori, ker jaz jih razumem kot izgovore, a ne? Že pase, kako se temu reče. Niso ja, več aktualni. Niso več aktualni, ne? Ne, niso več aktualni. Dejstvo je, da kdorkoli, a ne, samo če zaključim misel, kdorkoli, a ne, zaključi katerokoli izobraževanje, tudi če govorimo univerzitetno, a ne, vsi pedagoški, družboslovni poklici in tako naprej, tam se o avtizmu ne naučimo nič oziroma vsekakor ne dovolj. A ne. Torej, učenje se šele začne, ko stopim na svojo karierno pot. Ne? Če je moja pot taka, da se na njej srečujem z osebnim avtizmom, je moja naloga in dolžnost, da se o tem usposobim, izobrazim, kakorkoli to imenujem. Informiramo. Ne? Pa tudi to, se mi zdi pomembno, da kakor je ta izgovor, pa se mi zdi dobro vedno dati ta odgovor še ljudem, ki rečejo, ne, da pač joj, pa mi pa ne vemo, pa ne znamo. Na koncu, ne, nas, na koncu mize, nas proti nas je človek. Tako je. Tako je. Če izhajamo samo iz tega, da je povprečje okej, ne, sej tudi v šolah je tako. Ne. Še vedno pričakujemo, da otroci sedijo 5x45 minut in tako naprej in tako naprej. A ne. Po eni strani se zelo pritožujemo kot družba, ne. Vedno več je otrok z odločbami, težko je delati v razredih, kjer ima pol razreda odločbe, zdaj uporabljam njihov jezik. A ne. A ne. Ampak sem zaprepaščena nad dejstvom, a ne, da vemo, koliko je otrok z odločbami, ne. Po drugi strani pa nič ne naredimo za to, da bi morda pa sistem spremenili, šolski sistem spremenili, okolje spremenili, način delovanja, učenja, poučevanja spremenili. Isto ostaja rigidno isto. Rigidno isto, a ne, kakor v mojih časih, a ne, ali po tvojih časih, skratka, a ne. Ok, vse so spremembe, a ne, več je, bom rekla, tega formativnega učenja, skratka, seveda so spremembe. Ok, tujino, pa tako naprej, ampak. Tako je, kar je vse super, kar je vse super, ampak v osnovi, mislim, ni način, ni pot ta, a ne, da take otroke izločamo, ali pa še huje,
da nad njimi izvajamo vsakakršna nasilja, ne, od tega, da jih zaklepamo v učilnice, od tega, da jih zaklepamo na WC-je, od tega, da jih pustimo, da 1 uro jočejo pod mizo. Mislim, to ni način, ne. To so primeri iz prakse, ne. To niso izmišljotine, ne. Pa še lahko bi jih nanizali vsi mi, ki delujemo na tem področju, ne. Imamo res različne izkušnje. Kratka, to ni pota, ne. To ni pot. Otrok, ki vrešči in joče pod mizo 1 uro, je v stiski. In Ne? je na tak način skomuniciral, da je v stiski, ne? Tako je, seveda, terja poznavanje, kaj je stiska, kaj je pa trma, seveda, ne? Da ne bi kdo narobe razumel, da vsak otrok, ki vrešči, je v stiski. Ne, so tudi trmasti otroci, a ne pa še kakšni drugi. Ampak to razlikovanje, a gre za trmo ali gre za stisko, je pa nujno. Mi zelo pogosto vse vidimo kot trmo. Ne? Težko razumemo. V bistvu zelo težko razumem to diskrepanco, s katero se v bistvu zelo pogosto srečujemo, ne? Kadar pri nekem otroku opazimo neko posebno vedenje, ne? Zlahka zaključimo, da gre samo za trmastega, razvajenega otroka, kjer je doma vse po njegovem, mu starši popuščajo in tako naprej, ne? Seveda, niti pomislimo, ne, da gre za avtizem, ne? Potem imamo pa situacijo, ko pa vemo, da gre za otroka z avtizem, prepoznamo isto posebno vedenje, ne, pa rečemo, ah ne, to pa sigurno ni avtizem, ta otrok rabi samo malo več meja, malček več strogosti in tako naprej. Skratka, ko ne vemo, da gre za avtizem, mu ga hitreje prepišemo, ne, in ne prepoznamo, da gre pravzaprav za otroka, ki samo izsiljuje in je trmast, ne, in je doma res vse po njegovo. Ne. Ko pa vemo, da gre za avtizem, pa rečemo, ah ne. Ne, pač, ne. Vsi imajo odločbo, ne? In tako naprej. Ja, pa verjetno bi bilo starše mogoče malo bolj za polnomoči, da mu postavijo meje in tako naprej. Te diskrepance nikoli nisem in ne bom razumela. Ne. Torej, zakaj ne upravljati z dejstvi? Ne. Seveda lažje upravljamo z dejstvi, če vsaj nekaj malega o avtizmu vem, oziroma če sem odprta za to, da dopuščam možnost, ne, da nekdo ve več kot jaz. Ego na delu. Ja. Okay. Pa še naše zadnje vprašanje. Kaj bi rekla, česa se družba o avtizmu ne zaveda? Kaj spregleda? Mislim, zagotovo spregleda njihov potencial. Ne? Mi smo v naši družbi absolutno preveč usmerjeni v problem. Ne? Mi smo reševalci problemov. Ne? Dejstvo je, da osebe z avtizmom imajo drug zorni kot, posledično živijo drugačno življenje, ne? Torej vsekakor ne enako našemu in tu se naše življenja prepletajo in mnogokrat tudi križajo. Prihajamo v konflikte, ne znamo sobivati in tako naprej. Ne? Ampak vsekakor ni način, sama ne vidim to kot način, da vidim to kot problem. Ne? Torej, mi moramo se ukvarjati s tem, kako bo oseba z avtizmom rešila ta problem, da težko sobiva v naši družbi. Ne? Veliko bolje bi se mi zdelo, da vidimo to kot neko dejstvo, a ne, pač neko vedenje o tem, a ne. Boljše bi bilo, fajn bi bilo, a ne, če bi videli tudi druge potenciale, ki jih osebe z avtizmom imajo, ali pa mogoče kakšne posebne nadarjenosti in tako naprej, kar sem prej omenjala tudi v kontekstu zaposlitve, a ne. Po drugi strani pa bi ta njihov poseben svet, a ne, za katerega mi mnogokrat rečemo, tako poenostavljeno, tudi za boljše razumevanje, da je črno-bel, a ne? Je samo tako ali tako. Ni vmes sivine, kaj šele mavrice, a ne? Ampak ta črno-belost v bistvu kaže na neko poenostavljenost, a ne? Tudi poenostavljenost razumevanja življenja, a ne? In meni osebno se to zdi prej prednost kot slabost. Namreč osebe z avtizmom niti ne premorejo balasta, prav tako ga težko prenašajo. Naše življenja so polna enih balastov, ne? Polna nekih nepotrebnih in popolnoma nefunkcionalnih
stvari, informacij, dejanj, kakorkoli že. In vsa ta balast je seveda tudi tako zelo prežet z dramo, s pretiranim čustvovanjem, z vrednotenjem, kar je posledično vodi v izločanje in tako naprej. Ne? Torej, ta njihov črno-beli svet, ne, je v bistvu zelo enostaven. Kar pomeni, da bistveno lažje samo upravljajo z nekimi dejstvi, ki jih seveda razumejo na povsem ustrezen način. A ne? Morda se seveda zgodi, da za razumevanje nekega dejstva potrebujejo nekoliko več časa, za procesiranje, a ne? Ampak ta čas porabijo za ukvarjanje s temi nepomembnimi in balastnimi stvarmi. A ne? Zato potrebujejo nekoliko več časa, da pridejo do razumevanja nekega dejstva, neke stvari, nekega dogodka, neke informacije, karkoli. A ne? In tu se zapletamo, ne? Tu se zapleta naša komunikacija z njihovo oziroma njihova z našo. Ne? Torej, ta, bom rekla, črno-bel pogled na svet, jaz ga prej vidim kot prednost in ne kot slabost. Ne? Ker namreč na vsako stvar smo ljudje navajeni, da pogledamo iz našega zornega kota. Ne? In če medve pogledava na eno situacijo, ne? Jaz jo vidim z ene strani, ti jo vidiš z druge strani, vsaka ima svojo resnico, ne? In obe resnici sta pravi. Ne govorimo o tem, da ena ni prava, ena ne, ne, ampak sta samo dve. Če se pa mi naučimo gledati na neko situacijo z več zornih kotov, ne, je resnic več. Resnic je vedno več. Ne. Ampak če jo gledamo samo z mojega zornega kota, enega zornega kota na kaj je avtizem je, ali pa na osebo z avtizmom, a ne, bom seveda ustrajala pri tem, da je resnica samo ena in da je moja prava, a ne, in praviloma je tako, da osebo z avtizmom postavimo na drugo stran, po možnosti ga postavimo na nižjo stopničko, a ne, tako imamo občutek, da smo več od njih, smo superiorni in tako naprej, a ne, niti ne dopuščamo možnost, da bi ta dialog, ta pogovor, ta raven razmišljanja ali pa funkcioniranja bila na enaki ravni, kar bi v bistvu moralo biti, a ne. Vsi smo ljudje v različnih starostnih obdobjih, a ne? Ampak te enakosti bi nedvomno morali zagotavljati. Ne? Tako da, ja, nedvomno nič, oziroma ne nič, ampak nedvomno premalo vemo o tem, a ne? Da so v bistvu osebe z avtizmom zelo, zelo resnicoljubne, da so zelo delovne, predane svojemu delu, lojalne, a ne? Da bodo, če bodo res dobro motivirane, opravljale svoje delo več kot odlično, ob tem, da imajo nekateri res izjemne sposobnosti in so delodajalci v naši družbi, bom rekla na splošno, ne samo v Sloveniji, a ne, ki vidijo velike prednosti, a ne, in želijo prav osebe z avtizmom zaposlovati, prav zaradi teh posebnih potencialov, ki jih imajo. Seveda ne želim sporočiti, da jih imajo vsi, a ne. Tako kot mi nevrotipični nimamo, ne vem, vse potencijale tega sveta, tudi osebe z avtizmom ne, a ne. Ampak ne drži pa, da so absolutno brez potencijalov, a ne. Seveda spet ne drži. Ne? Oziroma nekateri imajo res posebne potencijale, ki presegajo neke, bom rekla, splošna znanja, poznavanja, potencijale, ki jih mi, nevrotipični ljudje, praviloma poznamo. No? Tako da, ja, v bistvu nedvomno spregledamo človeka. Ne? Spregledamo človeka in njegov potencijal, vidimo problem, vidimo izziv in se tega lotimo reševati. Ne? Moje osebno mnenje je, da kadar rešujemo problem, ne da bi oseba to želela, kaj se šele strinjala, bi ustrezen pristop. Ne? Ampak naš način delovanja v naši družbi je praviloma taka, ne? Da smo reševalci problemov. Ne? Seveda, ne sporočam tega, da osebe z avtizmom nimajo problemov in izzivov, seveda jih imajo, ne? Ampak ne smemo vse v en koš vršiti. Ne? Veliko bolje bi bilo, če bi vzpostavili z njimi spoštljiv in korekten dialog in se pač pogovarjali, ne? Kako jaz lahko sobivam s teboj, če z osebo z avtizmom in kako ona, kaj ona potrebuje ali pa želi,
da sobiva z nami. Skratka, več komunikacije, več dialoga, več pogovora. Ja, več tudi nekih volje, moči za prilagajanje. Ne? Ja. Mogoče čisto ena taka zanimiva, mi je zdaj tako padla na pamet, ko si omenjala prilagoditve, naprimer na delovnih mestih. Ne? Kaj večinoma res niso, ne vem, kakšne in tako naprej, pa kako že nekatera podjetja, organizacije prepoznavajo potencijale oseb z avtizmom in seveda ta lojalnost, potem njihova zauzetost, ne bodo pustili na cedilu podjetja, ampak bodo tam srcem. Ne? Mi je zanimivo ta, ne, obrat, ka se zgodi, ne, ko veliko krat se osebe z avtizmom, bom rekla, označuje kakor, ne, sledeč iz diagnoze, seveda, kot nekoga, ki ima rad rituale, ki rigidno razmišlja, ki ne mara sprememb in tako naprej. Potem pa pride ta oseba na razgovor z službo in kar naenkrat se v bistvu spremeni ta pozicija. Kar naenkrat so delodajalci tisti, ki so rigidni, kar naenkrat so, ne, ima sistem pravzaprav problem, ki ja, ga pripisuje osebam z avtizmom. Ja, točno to. Ja. Ta nepripravljenost biti odprt, biti širok, biti sprejemajoča, ne? Torej sprejemati spremembe, izstopiti iz neke, absolutno se strinjam. Ja. Absolutno. To je to, ne? Radi imamo stvari, ki tečejo, ki so povprečne, ki funkcionirajo že zadnje stoletje na enak način, a ne? In tu nas osebe z avtizmom vsakič sproti sprovocirajo. A ne? Zdaj, od nas je pa odvisno, a ne? Ali gremo v konfrontacijo, ali gremo v učenje, ali gremo v beg, ali grem v, ne vem, vojno. A ne? Zelo subjektivno, ne, se vsak od nas odloča, na kakšen način se bom zdaj soočila s to, puščico, ki je priletela do nas. Ja. S tem pritiskom na žulček. Ja. O, super. Mislim, avtizem nas nedvomno daje iz cone udobja. Vsi jo imamo radi, seveda. Ne? Ne? Ampak v coni udobja se praviloma nič ne učimo. Ne? Ker nam je tam fajn, udobno, ugodno. Skratka, avtizem nas nedvomno vse nas, ne glede na to, na kakšnih pozicijah, na kakšnih točkah, pozicijah smo, nas nedvomno ves čas daje iz cone udobja. Tako starše, kot strokovne delavce, kot sošolce, vrstnike, sorodnike, delodajalce, mislim, vse. Mogoče zdaj na tej točki, ki sva iz cone udobja, lahko povabiva vse, da gremo majčkeni iz cone udobja in se potopijo v odpiranje, v ozaveščanje samih sebe, mogoče kakšno knjigo preberejo o avtizmu, mogoče se pridružijo Modremu decembru ali pa kjerikoli drugi organizaciji konec koncev in spoznajo, a ne, avtizmu. Tako. Mimo grede, na Zavodu Modri december se trudimo bogatiti knjižnico. Imamo res veliko literature, pretežno v slovenskem jeziku, ravno zato, ker morda je komu izziv brati angleško, sploh strokovno literaturo ali drugo jezično. Ne? Veliko literature je napisane v slovenskem jeziku. To so lahko res priročniki, lahko so pa slikanice, lahko so pravljice, lahko so romani. Ne? Romani, torej bomo rekli poletno branje, ne? Ampak ki na lahkoten, ampak zelo jasen način sporočajo, kakšen je svet oseb z avtizmom. Velikokrat je hudomušen, ne vedno, a ne? Ampak hočem reči, ne? Tudi če nismo tipi, a ne, ki zelo radi beremo, ne vem, priročnike strokovne literature, članke in tako naprej, a ne? Obstajajo romani, a ne? Ki res zelo lepo, praviloma so v prvobesedni obliki napisani, a ne? Tako da res dobimo lahko zelo jasno sliko,
ne, neko predstavo, kaj je avtizem je, kako oseba z avtizmom deluje, bodi si v partnerskih, bodi si v kolegijalnih, prijateljskih, družinskih odnosih. Skratka, ja, literature ni tako male tudi v slovenskem jeziku. Koga? Ja. Gremo iz cone obdobja, knjigo v roko Ja. in se vključiti v družbo. Tako je. Super. Hvala, Patricija, za tole. Vedno lepo sodelovati s tabo. Hvala. Držati, a ne, za vse nas in gremo naprej. Ja. Lepo želim. Ja, hvala tebi, Tina, Društvo ASPI. Smo, sodelujemo in verjamem, da še bomo. Naše poti so zelo prepletene, pomembno je, da imamo tudi mi med seboj, ne, dobre, spoštljive odnose, ker samo na ta način lahko skupaj kot različne nevladne organizacije, ker smo članice zveze, ne, skupaj delujemo, gradimo boljši svet, kakorkoli že. Tako da hvala, z veseljem sem se Ja, odzvala. hvala, super. En lep pozdrav in ja, še naprej lepo prilane. Ja, hvala enako, srečno. Adijo. Adijo, čau.